Čia, dobar dan, im podržavanju svi na streamu, Kesim i Sergej Štrukar podržavanju na streamu, Kesim i Hoxi, Pas Master Team podržavanju na streamu, Kesim i Sterkić podržavanju na streamu, Filip Oril, Pas Klepix, jo, podržavanju na streamu, kako ste mi četu, sina, Kesim Nik Jančić, Pas Studi TVX podržavanju na streamu, Kesti mi, ajde četu, svi lajkite stream, kako ste mi kaj? Kje ste mi? Pa evo nas tle, chat. Jo, Mike Hawk, tudi ti podžalje na streamu. Kako ste, kaj? Dobar smo, malo bolani. Zakaj bolani, brat? Kaj je bilo, da si boven? Je mene malo zopet vim boli, ker sem bil danes pod zobarju, pa so mi neki rihtal notar in me malo še zmer boli. Ampak dobar, ni to toliko pametne. Stek, na olji se za 30 minut ti trkam na vrata. Pridi, Sterk, sem pripravljen. Kjero olje uporabim. Ampak ja, čet, danes gremo malo zdaj na, mislim, da Greens, kva Greensky RP, na Greensky RP gremo, malo ropat, da bi se naredimo karakterje pa tu, pa kasnej pa gremo narediti, če mislim, da ob šestih, a pa ja, malo če šest imamo pa ure za tale, za policijo, tako da gremo pa to naprej delati. Evo, gremo jaz kar gor na 5M-ičo. Važno, da ste vi meni v redu. To je važno, chat. Evo, to je važno, da ste vi meni ok. Če bo Fortnite, prosim. Sergej, s Fortnite sem jaz že vna skorbe zaključil. V glavnem, chat, nekaj še glede Fortnite. Prodajem, jaz bom po moje, da, ja, basically prodajem svoj Fortnite account, chat. Tako da, če ga kdo od vas hoče, pač jaz res ne igram Fortnite. In pač, če kdo od vas hoče, ga prodam. A Green Sky roleplay gremo, koliko je teh Green Grass, OG, Green City RP, Green Sky RP, Green Line RP, koliko vas je stari, kjer je sploh ta prav, Green Sky. Zakaj? Zato, ker mi pač brez veze so mi te skine in to in pač res, mislim, ne rabim več skinov, vse tudi, če bom kdaj še Fortnite igral, imam lahko account brez skinov, pač ne rabim skinov. A mislim, en mi je ponudil chat, 300, tako da pač ne vem. Zaenkrat najvišja ponudba, ki jo imam, je 300 za akaunt. Tako to je res full skinov gor, full dance, pa oni OG dance so še gor, iconic skin je gor, polhanenih skinov, tako da za 300 ga prodam. Pač to, zaenkrat je to največja ponudba, pa da vidimo. Jaz bom znal, da jaz sem četrte glavo ni spit na FS-ju, a pa to se ti actually full učiš, star, kakaj. S tem minuto neče tazga. Te to ti bo itak da rata. To imaš v easy, vrat. To imaš v easy. Pas, Aljoša, stalec, podržavaj na streamu. Ajde, lajkite chat, vsi stream, gremo do 20 lajkov. Vidite, kaj vam piše gor, kaj imamo pinan. Dodna lajka chat streama je gej. Tako da, ajde, vsi lajkite stream. Da vidimo, če kako se straight. Itak da ti bo šlo, no, Sterk. Hvala, da ti bo šel v ni speed glan, to je džabe.
Ajde, pa gremo Gdinska, Jarpih, da se tle malo ropat pa to. To je za en server tak malo bolj za tako, za relax, da se neki, da se še vse rople, ampak da se lahko ropa pa te fore, tako da, tako kot smo včasih delali. Oh, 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 domzi, kje si ti, jaz spas na streamu, drugač, by the way, če to na streamu, kaj imam, tudi se je sekši tuk debil, to je bil filter. Zdaj, ker se to je Snapchata filter, imam god za to zgledan debu, ampak se mi je zdel fan, tako da sem dal to za thumbnail. Zdaj se mi več sploh teh thumbnailov delati, skrimo za stream, tako da sem sam... Tako da sem sam neki god dal in to je to. Domzi, danes prvi policijski trening, let's go, Darki, a ti si spretil policijo, GG, brat moj. GG's, ajde lajkite stream, če gremo do 20 lajkov, doči ni lajk v streama. Mi imamo tudi pa kasneje ure, ure za policijo, kaj jih moramo narediti. Petra, kaj je ta slika? Ni najjača. Najjača tam ne je slika. Ja, bro, zdaj se moramo karakter narediti. Zakaj je tema? Zakaj je tema, stari? Zdaj bo nič nam videl. Niti ne loada mi še karakterja sploh. Sva mi... Kaj bi lahko naredil za 1. april, da kao kvita še to. Ja, ni bad. Ko si pa karakterja tle narediš? Tle. Pritisni edar preš meni. Zakaj jaz nimam karakterja? Zakaj nimam karakterja, vrat? Se ne mora karakterje da reči. The fuck? Idemo čekanje, če nekaj moš naditi. O 5M filesih. O 5M filesih, kaj vam moram narediti? Čaki. Predbe je spah karakterje da loada, stari. Kva green sky čekalnica. Kolos. Kje pa je čakalnica? Pravila strežnika, server IP. Aha, čakalnica, da pa. Jo. Jo, domzi. A? Ti si sam v 5M falsi izbrisu ne čiče, ali kaj je čeč? Kakšne čiče? Dej sam share screen, ti bom na hitro povedal. Ja, se mi sam povej, se znam peto files. Peto 5M. Ja. Pa čaki, peto 5M v 3 mesta datoteke. Čaki samo, da se mi ugasne. Čak, moram prek task managerja. Ok, zapravo kaj, zdaj grem na 5M v 3 mesta datoteke. Ja. Pol imaš 5M application data. Ja. Pa petna data. Ja. Catch zbrišiš. Aha, catch zbrišiš. Znači prvo zbrišiš, ja. Čist vse. Ne, sam prvo. Ne, sam prvo. A to out browser, okay. Ne, sam... Catch. Sam catch. Ja, vem ja catch, da. Ampak a čist vse v catchu, ali? Ne, sam catch un file, veš. Ja, sej. Catch. On ima to. Catch in potem moram pač vam out browser, server, sub process, pač to. On ima čist drugač to. Kjera catche si izbriš? Pač, lahko grem tako pa podelitam cel catch, sam to ne. Jaz. Server catch man tudi tle. Ne, sam catch, una mapa, ko piše catch, gor sam to zbrižeš. Ja, ampak imam noter polha nenih stvari. Ja ne, se to ni nič pomembno. Po mojemu dam to ne sam zbrisati. Sam catch mapo mora zbrisati, to sem tudi jaz mogel zbrisati prvič. Ja. To je nek glitch od 5M-a. No. Ja, pa zdaj sem to zbrisil, nekaj sem pustil še noter, ampak o. Ano. Zdaj probi, če ti bo delalo. Bom zdaj probi, če odjela. Ker počakaj tukaj, ne. Za vsak slučaj. Ja, ni pravi, da lahko celo mapo zbrišim. Ja, lahko celo, ja. Vse ni pač ni nič narobe. Če ti ne bo to delalo, pa celo mapo zbriš.
Ma dai, buon Godzilla mappa, smesso. Ah, vado a zero, messa. E sen. Qua, Fire Emblem Application Data... data, Paul. Yeah, package. Sì, lo catch, ma mappa, da sbrisce. Yeah. Ah, sbrisce. Bisogna un po' comprare. Poi fuori così, full naval chi serveri. In English patch come sta nuovo server, perché priesti in loda character e to anim realmente ti modella che se non mai server in internet. Questa è patch sgodì. Mi si sente più lungo della vita. In se mi sembra lock character in arido. Ja, po' mai lock. Mi sembra. Mi sembra più lungo della vita. Dom, zi, ti maš milk in stream, zi? Ne. A, dobro. Ja, dopo ima da bo zdaj delal, ne? Zdaj bi moglo delati, ja. Ne vemo smo, zakaj to naredi vedno. Ne vem, jaz to njim. Na tepe, a vam je to naredil? Ne, meni. Ja, meni je. To kak, tako, firmo. Isto kom njemu. Isto kom njemu. I kaj si bol naredil? Sam catch, zi. Ja. Jaz imam še kar tega šupka. Čaki. Čaki, pet. Ne. Resetimo karakter, di. Ja, vedi, set je karakter, mi bi za to. Kak ma Steam? Domzi. Domzi, ja. Da, ovo ma zada Ypsilon. Pa, stijas. Daki sekunda. Kje je zdaj? Ti jaz pomaj, da ne. Čujem bo pa ta karakter, če sem jak. Ja. Ne, veš ka? Spomni ne kažeš, da si kretil, ga nisi kretil. Daj mi, a lahko ti še reskrivi na Discordu? Da jaz več vidim, kad na streamu se ful slabo vidi. Ja, lahko. Če je možno. Piš, da si mi mogu prej reći dom zipa, izrihtel to prej nisi popršao. Evo, koja će nisam vidio... Ja nisam niti znao da ti je bilo to naredilo. Sama. Šedje screen. Screen, ali... Uno, polko sam pa rekao ti ste u... Zepa! Halo. Ja. Ne, se slišimo. Dobar, koja zi? A si dekriti 5M. Zdaj opet na isto, tako si šel prej. To, pa to, pa to. Ok, kam zdaj? Pa data. Data, pa je. Data, ja. A si to vse zbrisil? Ja, pač catch ima zdaj kot spet tle mapo, čeprav sem zbrisil vse. Ja, se to je vedno. Pet, Ne, ima zdaj. Pet nazaj. Ja. Server catch zdaj. To, a? To cel ga zbriš. Pa ne to, vem zakaj ti ni setalo. A. To vse tako zbriš, sam ctrl a. To vse. To vse, ja. To bi ti zdaj moglo delat 100%. Dobro, ajde. A ti si to prej zbrisil? Ne, jaz sem prej sam catch zbrisil. A ja, probi zdaj. Zdaj probu. Vim, ti še malo stream, domzi. Sama. Šešen. Ne, sam da moji kreće. Da, sam mute. Ok, pravo. Ajme, sve je u redu. Me ne mot. Ja sam moram malo naučit ću te komande. Pošto ti bomo sedna, pač predam u streamu, bomo ti vse povedal. Okej. Ja, sad to nije nobena skrivnost da bom tle admin. Ja, si. Dej... Dej će ti ne bude, ali pa prit nazaj pomoć, dobro? Dobro. Okej, ajde. Ajde, lepo se mi, pa uživim. Tako, ajde. Ja, chat. By the way, bom bil admin na temu serveru, chat, tako da... Stef, tako da će te kaj rabel... To zdaj zanimljivo, to bom zdaj... Na serveru prvič admin, čete.
Se na streamu videli delo admina. Ti bil kaj cash, a to vam ne smem dajeti. Jaz sem bil tako korektan admin, kup, se za gde. Tako kot se za gre. Sam jaz znam, zakaj mi ni character je naredil, to je bilo ful čuden. Ajde, lajkite stream chat, obvezno. Kaj so proteinski pudingi jaki. Ajde, da se moram še taj not paljavljati, stari. A, rata mi je po moj. Velikom pa gleda na dunzi. Ja, kaj moram zdaj dati un filter, da dam slovenske serverje. S. No. Linska, da pa. Aj. Zdaj pa upajmo, da dela čet. Upejmo, da dela. Ker to je Green Sky Airplay. Sam hočem, da Green Sky RP naredi svojo muziko. Pa da jo opi poje. Pa da je opi poje. Pa je perfekt. Kje imaš konga? Neko pa. Ti slajk v stream, čeprav si gej. Evo, to je to. Perfektno. Wow. Ja, mi smo še kar tega šuka. Mi smo... Pa mi ne da lovda character je vrat. Tak razum, če mi bo maybe zdaj, kaj mi tekstude na lodo. Pač ne moram, enostavno ne moram. Razum, a veš kaj, maybe, maybe mi tle še na lodo tekstur, pa moram nekam drgamit. Jo! Halo, se slišmo? Čakaj, jaz se ne slišmo, samo. Ja, čak, to bi mogel. Po moje, maybe din, da si tle spremenim karakterje, ja. Na kako si, kaj že komandaš, da pa zakaj mi ne dela vojšče? A ne mi jeba, da se mi zdaj vse... Vojšče. Ja, output device. Ne, boš pa pač tako... Halo, se slišmo? Ja. Ja, se slišmo. A ti dam jaz pištole, pa boš pač tako... Ne, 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 šle skin napiši. Ne dela mu. Pa kak mu ne dela? Nič mi ne dela. Še men dela. In pa punca imaš. Hvala, Vidper. Lepo punca imaš. Ja. Halo. Halo. Vidite, da nič ne slišim. Vemo. Voice chat. Telefon. Halo. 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 Ja, slišimo se. Mama je nekaj tole... Gdje mi pa zakrizuj stari ekran.
Crash pa mi moram reconnectati, pa lik tle mi crasha stari. Aaaaaa, joj. Ja moramo... Ne se odvadi, ja vrati. Koliko se ovo pakiramo sve, ali inače iskrenost. Sam enga, ljazbe čarja, dobro odlak je standardni. Laze pa probimo, čupamo da bude laz stari. Kaj se ga bokal post na streamu? Pravljen, moj ljubi. To pa ne stari, to pa ne. Ama samo enega. To ima pa mi doma, pomeranca pa mopsa. Pa mi ne dela sploh to, slash skin mi niti ne dela, pa sem napisal, pa mi ne dela. Halo? Halo, napiši slash skin zdaj. Ja se sem, pa mi ne dela. Kak ne? Kako? Kaj druga kršna komanda, pa če napišem error, čak je skript error. Pojpa pet v trgovinco, čak v trgovinco bo šel. Ti mi dal trgovinco. Ne, ne se sem preobleče v te... Ne se sem nekaj preobleče. Kaj pa slash register? U to poprobim, probi staj sljedeći na tenja. Oh, look who it is. Gdje da vijem? Pri torba, probi staj. Ja, ne moram me uspravit, kako ga pa preš? Enter. Ne, neću mi spav ne dila. Dobro, čak će peni mjesto... A, evo, je to open back, čak i kira? Či zadnja, bra... This outfit isn't suitable for you, ja mi pa jes tako, mriga me. Dobro, ti pica. Uj, pa tak, sve sam... Sve sam čist jak. Dobro, drugi će bom, ti to se... Okej. Alo. A? Drugi će ti umjesna štima da ti bom sve nevalo. Bro, bro, sve čist kutko. Ona z njim hodno zastavio. Včasih erdema pa nikad zobam ne robe in... I tak viskus place, ne, ni u redu za zastavio već. Kuda pa? Uf, pa piči to. Ti biši dan... Pa je tu glasno stavio. 500. Pa 500 gdje. Pa se gdje delat? Joj, evo meni, evo meni, evo meni. Pridno. Joj, kak ste lepi, gospodanes. Hvala, hvala. Ej, bomo to zrihtal, ko boš off stream. Prav. To je gangster, vodi smislim. Ja se je, to je to, zajbanci. Da gremo trgovince. Ja ima ropa, tajde. Kjer je pistola pa bi imel? Halo? Pa gremo, ne vem, neko tle dol, za kva me mape ne kaže. Ne, kjer je pistola bi imel? A kjer je bez pistola, AP pistol mi li. Za grijanje. Pa sam jes jak. Gdje ga na tla? Ne moraš ga, veš kaj ne redi. Malo se krije ekran. Čak, da vijem, če loh, a ne, ne moram. Ja, dej mi, bom jaz si ga sam dal, vse si loh dama, ne moram. Ja, ja, lah, lah, lah. Dej slash. Ja? Give weapon. Ti mi napisal tam v stream chat. A, dej, dej, dej. Znam jedno vprašanje, kako to da si nekaj objavljati ljudi in zdaj samo streamaš? Ne vem, mi ostalo ne da, pač... Ne vem, kva bi snimil za video, tako da ne vem, res, ono sem nekaj.
Ja svet neću neke narobe. To je noćna dela, men, fakt je. Alo, alo. A? A. Ej, pričam, opi, pričam. Ne dela mi noć, a viš, ne moram spav noć uzeti. Veš kaj fora, kad ti naloda karakterja i kao da nije svoj kateru, kao da... Ja, pač noć ne moram spav. Čak i... A viš, noć ne moram. To se vidio sve na baba pri tepe u Splitu, to pa nisam vidio. Ja im bio pa jes talic. Ja ne, to je brez vezi. Ani to brez vezi, pa malo. Znači, ja im je znači ne moram spav dilat. Lah sam tepem po moja. Je to lah, ja druga pa ne moram neć. To je skupno. Dej me bi na tla pa da je stalo za me malnik. Ti se pa to kup, lah me pa pelate, dej me pel do rožarne pa bom tam si kupo. Sam ne nima, a imam nad, upam da imam. Nekaj okay. Mi. Počakajte tu kini. Znamo šli jedna napis, ko ne. Jes mi on dao odnare. Sam kako ti on jes dao odnare? Tako. Jesam imam svoj odnare. Ja ko? Gde tle not? Aj, ne moli da to predala. Kaj? Tle no to predal, dej. Ja ne morem predal. Nekaj vam pravo sam. Pač ne morem nec, stari. Ah, ugasne mašine. Ja ne moram ti biti narje, da. Znači neć ne moram. A maš 30 junio. Kaj? A koliko maš stara biti manje? Ne vem kje, kada to pogledaš. Probi si ih kupit spod. Nemam probu kupat. E, spod ne moram kupat. Pa če neć ne moram svoj delat, ne moram... Niti in... 5 minut in boš imel karakter, ja. Neki delo, gremo zdi do mapiske, da ti malo pokažem, ja. Prav. Bom jaz fudo. Jaz se... Aloh, ja aloh fudom. Ajde. Gde, gde, gde vidim to, veš... Malcino. Wo! Probi, sam malo des. Alo! A gdeš drag race? A gdeš drag race za 50 judjev? Aj, za 100. Ajde. Za 100 kej. Okej, sle. Samo malo, samo malo. Ajde, za 100 kej prije na auto cestu, pička. Okej. Aj, pička! Ajde, a si? Lega. Kva tlena, ka bo zelena? Kdo je to vzadi? Alo, kaj rejsamo? Ka bo zelena? Rejsamo, ja. Ajde, ka bo zelena. Za smo kaj rejsamo, ja. Ja nosim dva telefona. Veš, kva ti tole naredi, pozab ti stari. Kva? Veš, kva ti naredi tole. Brat, ubijem te, sto ti klijetom V6. E, kurac, to ni noč. Kašan V6. Nijaš pojma. Kašan klija, stari. Mi su bivši lancar. Šta ti to nadi? Veš kva te u zatu stal? Naravno. Ma! Svaga, ni meč mi je. Kaše, pua! A si u redu? Pozim se i u bol! Jesam s vami, sad smo da zmagat. Drag race. Uoooo! Kaj ta auto je prihita, da tega jaz ne mogu furat normalno. Oooo, fuck. Si u redu? Ne. Fuck, se sedaj zbol.
Ce sunt ce se las bă, ui. Dacă sunt mehanic, zi. Când o primary repair kit. Sunt cu asa mă naredo, stari un mucliu tu. Ca și în Clio, stari. Care să pe pasat? Mișe, ce bă. Alo, ne-i domn zi reconnecte, zi bimoglu de lat. Domn zi reconnecte. Ok. Lunga Clio ta bogega. Ja, bom zi. Hát én ma az egy csapat én lelő. Meg a hanszal azt szállat szükt legyen. Szerintem kvána réd úgy múlt miatt a sztári. Vamos le ropat, ne vem še bomo videli. Najprej rabimo sploh usposoba, da bomo res navadnega karakterja. Upajmo, da zdaj dela karakter. Če ne, se bom jokal. Ni, pač on stano ni. Stano mi noče karakterje narediti. Ne moram... Karakterje mi ne loada, pa ne vem zakva ne. Evo, nič mi ne dela. To sem tebi ne dela, ne zdi, kaj ti ne dela, neče. Pač. Pa ti bomo to obstream, če lahko biješ. Ja, lahko pač bomo paj, da naslednjega driftal. Pa je to glasno. Nec pa ne vidim na map, ujebem ti. A, dej po mi skoraj. No dej. Kaš na bajta, mate. Kaj glasan ta auto, to dej spič. Gač ga res piči. Gledaj to. Kaj? Prič mano. Bet men spoh to ne moram niti notjet. Ali, ja lagnem tle. A vidiš? Ja zdaj vidim, ja. Jojo, Lančo, pa jaz na streamu. Tukaj imaš kao nek sobo, ne veš, kaj mislim. To je hudo. Misli, še vidim nič. Čakaj, zelo vidim še naprej. Tega še na full sendo mi. Pač problem je, kaj mene loada teksturi, nič da moram delat normalnega, stari. To je problem. Čakaj. Tu je pisarna, kao neki.
Pa pa kam bi šao Ryan Epic, gore ali dol? Evo, gremo dol. Dobro. Sad da se najdem brave, ko to je od koga diko za kupiti. Ej, jaz bom imel poletjem v fitnessu dober en mesec in pol, sem hotel vprašati, če se splača osebnega trenerja vzit. Ja, mislim, ne vem, koliko češ, stari. Čez garažo. Pojmo, ja. Ne vem, oseben trener, to te une neke osnove ti pokaže sam. Tega ne vidiš zdaj, okej? Brat, jaz noč ne vidim. A zdaj vidiš? Ne, moč me spustit. Vse grem lahko noter. Ja, nisem več. Alo, kaj bovi tu? Prizmana. Kaj je tu zelo? Da, jaz ne grem zraven. To delamo. Prizmana. Alo, kje imate vi uno odspori, Panti? Koga? Uno, ko gre... To se kredin svodota že letel, da je... Ajde, let's go! Kredin svodota letel. Opa, se... Ej, čuj. Alo. A ti vidiš tu blip? Ne, neč ne vidim. Čak ti uprobal setati, neki sam se. Pač... Zakaj si to goofy? Ja, ker mi ne moram si karakterja narest. Pa bo šla na lažji način, da bi to. Zakaj pa točno hočete vedeti to? Hm? Pa ti jim pojel poročak. Kredi mafij, sva do to mafijsko vletel, da bi... For real. A vidiš ti zdaj? Pa če noč ne vidim, moč me spustit. Hade, en lag do 40. Noč ne vidim. Noč ne vidim. Pač meni gre na živce, kaj reč te moram delat, sploh. Ja se meni kupi na živce, kaj ne moraš nič delat, kaj vlame na isto. Čak, bo me zdaj še se ti piju na enega. Veš. Čaki, evo, zdaj sem kripe. Zdaj mi pojete vidiš. Ne, noč ne vidim. Pač, ne moram niti noč, a veš. Ne moram na nobenega se ti pijat, pa nič ne moram sploh delat. Kar kol da mi napiše skript error. Ja, kaj te imaš skupaj na kateri, ker jem kol ti nič ne dela, zveč tega zakaj, ja. To bi mogo priti prej, pred trenči čustim. Ja, ampak se isto, se smo probali vse kar lahko, pa nič ne gre. Ne, lahko, ker če meni je delalo, prid za mano, dej. Tukaj dol. Ne tukaj dol. Ti so to slikali. Tu smo mi krenimo letel na to bajta. Ne, to je naše, kaj? Kdo bo rekel, da ste ekipa? Če so vdejeni tam. Ja, ma koj kjer? A zdaj vidiš tukaj, no? Ja. Dost jako. To vse lahko malo ni, karkoli. Lahko ti kažem vse te, a ne kiše, in ti mi povej, kateri ti je najboljši, ok? Jaz bi rad sam bil normalen, jaz bi rad sprejet v družbi. Ti goriš toliko, da si črn, pizda. Ja, sej sem, da je black sheep. Se ne moram nič delat. Lahko se idem sam delat, da sem NPC, daj me pred en rob, ti pi, pa sem delat, da sem NPC, pa še tako noter brez, da govorim. Dobro, deček. Sam tako oddelač ti pi, da naj jo videl. To mi šel pa tako noter, kakor da sem NPC. Sam ne najdem, kak rob. Dom, da se kaj poznač, če trenirali en mesec, pa ja, malo se ti definitivno bo, samo viš ni pa to to. Ampak malo pa, napiv se še že sad, noč mi ne dela, veš, nobena komanda mi ne dela, to je problem. Ker mi ne dela nobena komanda. On me neče ti rase, da dođeš ovacu. Htem se ti pi, kaj piše policaji na rob. A se dela, da se NPC.
¿Qué pasó? Nu-ți vine de ăla. Connect la aia. Bă, ca-n grea, mă. Da, tlea, spus. Vă se-mi era bebit pulțaie, să s-a luat să amâni. Hai, da. Tipa-i stran. Păcă-mi tebză ce eu păr. Îmi pun de neglia lichta asta rima. Убери так тело до текстуры. Я вау, баса по тут этле. Вау, вау, по тут так, как же я познал. Господ! А? Господ, просим, че дате рок и гарба пети страны. Господ, тресно мислим. Presto mislim, rok je gor po peti strani. Hočem, da ste še vi v to sranje otepljali. Ste taka pozna. Pa, kaj to je bil taka pozna. Mora enega, kaj ga nekaj me ne pozna. Enega mora najdat kritko, da ne pozna, ali taj bil tle. A še kdo, ki je ropa? Bomo videli zdaj. Tle na to bazo podatkov so eni. Na to so že drugo. Jaz ti sem Evropa. Pa. Probaj da startat, ma vse sem probal, pa neč ne dela. Kako je tukaj? Kaj? Zdaj, po mojem, ni šel en Evropa, ki sem gledal, ja? Tak. Ja, ampak je že noter, a veš, on neš. Ne. Tlani. A tu je Europa. A tu je Europa. A da si jako, kada hudo, še hudo, Ну, то ли. Дыга. А, давай прикинь, роб. Dela, to je tu NPC tu. Alo. Čaka, policija še pride. Mora še policija prijeti, pa samo leti noter. Alo.
Da, stari. A si ga dao buka? Ja, dvakrat se ga žuo, pa vajmo spadoći ti jacan. The fuck? Ne nadu vidio. A ga boće udario? Ne, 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 daj pust. Tema, nemo spadoći ni jacan. Da, enga druzga bi mogu najdet. Enga tamaoga bi dao. Nek NPC auto mi, da je tko čisti NPC auto. Pa mi ga, sam Maxi mi ga una da ušao najbolj možan hiper. Kaki? Evo ga. Je to, čaki. Čak, kam bi šu? Kogod je to zdaj, kaj? I to ni Maxa, ne? Čakaj. Gledamo... Kje se kaj ropa še? Nam bi šel pogledat, kje kaj radi ropa, jo. Dragoljarna, sa neče tle dragoljarna. Čakaj. Sve sam videl NPC-a, čak i rob baza podatkov. Ja radim pogledat na baza podatkov. A pa policijsko postajo bi lahko leto. Policijsko postajo bi lahko leto. Kot NPC. O! Si v redu? Ja, dej, reconnecti se ti bo narejen data bazi karakter, da veš. Aha, okej, okay, zdaj reconnectam. Ja, zdaj ti bo narejeno, data bazi karakter. Ok, čaki. Vidimo, če bo zdaj delal. Nam več bil NPC, rip. Ajde, lajki da stream chat. Ukad se še rekao nekdo pogude. Ja kad... Kaj pat kada to? Samo pa ima da bo zdaj delal, iskreno. Jo, Alen, post. Drugač pa vidimo se ga chat na Game Gang Showu v petek. Dor bo pa šel od 6 do 9 zvečer sem jaz. 2 urce, tako da... Ne, čakaj, to je 3 urce, a? Ja, to je 3 urce. A ne, čak. 7, 8, 9, ja, to je 3 urce. Ne dela mi karakter, jel ne, pa že ne dela mi karakter. Pač ne delam je karakter, no matter what, pač kar kol nadima mi ne dela. Pač ne dela mi no matter what. Kom si? A? A imaš čas pol po koncu streama? Ja, lahko pojma ga zrihtama. Dobro, daj pejci na full send, ka tukaj mi bomo zato zrihtalo, da ne bo pogledalo to več, okej? Okay? Okej, okay, pro. Pa bomo dali server vredno down. Okej. Okay. Da zrihtamo to date, evo. Okej, okay, pro. Dobro. Tam napiš mi, tam na snap, okej? Okay? Pro, okej. Okay. Ajde. Ajde. Jaz pa pa gremo chat na full senda zdaj. Delamo moj tak ure ob 6, delamo. Delamo za policista. Sam brat, jaz sem mislil... Jaz prav sam meni da je bava ta karakter, prav jaz ne moram karakterja narest. Sam meni to zdaj bava tle. Pa pa gremo zdaj kaj na full send RP. Aj, pa gremo na full sendiču. Ne, na vsem nekje svuka. A ja, vsem pa ne gre zdaj karakterje narest. Kaj te ne podravim špela, podravim na streamu, evo, zada sem šele videl, prej nisem opazil. Kje pa je Lina, je tle pred meni, sam je ni zdaj v sobi.
Nisam tep, meni tudi, ako trebati se na low scripte, što pa moj ne znaju zrihtati. Ja, ne, ima još vprašanje kaj je dejansko narobe, još se ne moću vidjeti, ampak ja, mislim, ko je probao zrihtati, pa vam pa vidio. Papče, na dvih hitar govore ptica. Ptica, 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 zlote švoje. Ptica, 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 ptica. Ah! Repi, kaj misliš? Ptica, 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 ptica. Hitar govor, kapička, pička, pička, pička. Wow. Jede fore. Četa, bro, dva spraču na Game Gang Show, da sebe vidimo. Žan, iz Lakar, pozdravljen na streamu. XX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 
da recimo če neko stvar tako hit godiš, da se pač kaj spremeni, pa je kar drugače se sliš. Slušal leto iz Kranjske Gore, sam zame. Ajde. Neš hodat nadje za karto. Zakvaš hodat nadje za karto. Da, res, čudem, da nismo mi youtuberi dobili kaj za giveaway, da bi dobili ne par kart. Vsak youtuber bi rabo dobiti, ne vem, ne dve, tri karte za giveaway. Pa nam nič niso dali, tako da to je ful... To je res malo čudem. Vsak bi rabo dobiti ne tri karte, da se jih po giveaway in to je to. Pa nismo nas dobili. Ja, bi jaz veselen karte podaril. 15 evrov je karta. Ja, odvisen, kjer jo kupaš, ja. Ful se ni več nov piksel, so spremenil. Ful se ni spremenil. To je v Ljubljani na gospodarskem razstavišču. A ja, restarti čez dve minute, sej res, jo. Jaz hodam na server, da restarti ob šestih. Sej res, fak. Žabil sem še zdaj gore, da samo gastam vse skup. Jo. Pravitelj pravil. Končajo pravila. Drugač pa če, če kdo kup moj Fortnite account, ga prodajem zdaj tako, da kdorko hoče, imamo gor par nekaj lepih skinov, iconic skin, pa je 200 plus skinov, full dancel. Je testa starih sezon, da pač vem, če kdo hoče, ga prodajem. Ok, ja zdaj mi je ponudil 300 evrov za njega. Tako da pač bom videl, ne vem, kaj bo najboljša ponudba, tismo bom pa prodal. Bunam 2 evra. Za 2 evra pa ne dam. To ti da moj Valorant account. Ga dam za 70 euro. Ampak ima un čista prvi battle pass ima. Prav čista prvi battle pass, ki vem pač šuga imam na Valorantu, pa imam. Pa je en knife, pa enega vandala lepega. Kupaš takoj. A res kupaš? 100 euro pa roka, ne, za 100 euro ga ne dam. Ja, imam preveč enih spominov, je tle noč čet. To je original fucking Domzy account. Veš, kaj je to, stari? To sam, da je Domzy ime gor originalun, je vredno. To se bo na dražbi prodal za dobrodelne namene, Domzy account. Veš, kak je to vredno? Zdravo Valorant, 900 euro, ja tis pa tudi stvari, jaz ne, to mi pa preveč, da bi to gno dal. No jaz imam Fortnite name, Fortnite moj je ne 500 euro nor dan ga po moje, ni pa 900. Pač ful, ampak jaz sem dobil tako vsaj 2 skinov giftenih, ampak overall, če gledamo vse, je krv precej. Tako ful.
največji do Fortnite. Ne, za enkrat ne, ampak pač me bi, tudi če ga bom igral, bom lahko igral kamor brez skinov. Mene to ne moč, če nimam skinov gor. Tep je žal, ja vem ja, to je kar krize. Evo, officer ante mam te. Intern officer. Za fintu najda, ja. Zmeti sem zjeban od zadnjič. Nekako ima malo HP, to se moram iti jaz pohiljati. Ante mante. Ante mante scante. Ante scante mante. Kaj ta goofy pulciska? Ne, drugače huda. Sam ja je bila unaprej bolj iskreno. Jaz meni se isto zdi, da je bila. Jo. Jo. Kaj zdaj? Koliko imaš ur narjenih? A si že? 7, 3 znone pa 2. Kva, 7 ur imaš narjenih pa sam 2 imaš priznane. Ej, a ne vem razen, če je zdaj že inštruktor, kaj je evidenca napisa. Oh, fuck. Tebe so pa dobro skemel. Ja. Jaz pa danes delam 2 ure. Koliko imaš ti? Da je 5, ima 5 pa pol. Zdaj danes delam še 2. Poverjetno, tako da bom imel 7 pa pol, pa po moje sam še eno rundo, pa smo na desetki. Ja, se. Na oli se, pri tebi sem za 20 min. Pridi. Mesto ni nič, za 14 dni že pišem, mu pa nič v mesto. Probi zahteva, da dobiš drugega inštruktorja ali nekaj. Pa ja, sem za na mailu ticket odprl. To si ti dobro skemen. Gregor, lepo. Ja. Imam kakšno punce, imam. Šaba, si zainteresiran. Jec. Jaz sem Jordan. Kje pa je moj inštruktor? Evo ga, evo ga. Mačo. HQ. 2-10-41. Dobar dan. Dobar dan, boste malo počakal. Seveda. Nego došlo, znači frka. Ja, ja. Kdaj ga pride čet, veš koliko je ura. No, da ne, Puma. Dobar dan. Gospod Vogrin? Da. Dobro. Takole, gospod... Gospod Vogrin, danes boste, oziroma bomo, bili skupaj. Uska bomo, Bridžižes. Upam, da tukaj ne bo nobenega problema. No, mene veseli. Mene tudi. Dobro, se poznata. Vse, smo bili skup na razgovorih. V redu, samo trenutek. Dobro, gospod Mamte. Ker stopte z mano. Badva. So you're running late. It's not even like you. Zdaj se moram pa jaz stale zakonik odprit. LS Police Department. O. No, zakaj mi ne greš skozi? Tako. Bomo danes mečkan imeli malenkost bolj dinamično, interaktno delo, glede na to, da sta dva, tako da bom najprej začel z parimi vprašanji. Zdaj, prvo vprašanje, katerega bom postavil, je, kaj morate narediti takoj, ko pridete oziroma pričnete z izmeno. Tisti, ki ne... Gospod Mante. Koliko začnem z izmeno, najprej gremo v Radio Zvezo, pogledamo, da imamo vso potrebno opremo pri sebi, se javimo 1041 oziroma 1041, pozdravimo seveda kolege, potem pa lahko pričnemo.
Odlično. Dajte mi povedati, da katerega vzamete ven iz še tisto, katero je prosto, ali lahko nemudoma pričnete z opravljanjem patrulje oziroma z delom. Jaz mislim, da moramo vprašati najprej, če kdo prost, da gremo skupaj. A se slišma? Nihče ne ve. A se slišma? Mm-hmm. A se slišma? Nisem vas, ja. Sam nisem vas čul, ko ste odgovarjal na moje vprašanje. Aha. Ja, najprej moramo pogledati, če... Ja še zmer vas ne slišam. Kako ne slište? Kaj smo rekli? Ja, moramo zigniti roko. Tako. Izvolite. Najprej se pripričamo, če je kdo prost, da gremo z njim skupaj. Ena opcija, cimo, ampak ni to to, kar jaz pričakujem. Kakšna druga ideja mogoče? Mečkan rečite out of the box. Ja, lahko sam prosim ponovite, ker prej vas je malo prekinjal, pa nisem čisto točen slišal. Kaj ste to govorili? Aha, torej. Z vozilom oziroma vozilo, ko ga vzamete ven iz svoje osebne garaže oziroma tisto, katero je na voljo, ali lahko takoj pričnete z upravljanjem dela oziroma patrulje? Jaz bi rekel, da. Dobro, zdaj bom jaz povedal, kako je na stvari. Vozilo, ko vzamete ven iz garaže, oziroma tisto, katero je na voljo, najprej preverite za razno razne oziroma kakršnekoli vidne poškodbe na samem vozilu. V primeru, da je vozilo, katerega ste vzeli poškodovano na kakršnekoli način, je le upraskano ali pa katerakoli zadeva na samem vozilu ne deluje pravilno, mogoče je bila katerakoli komponenta, katero uporabljamo za izvrševanje naših policijskih nalog okvarjena oziroma ne deluje, morate le to nemudoma javiti višjim. V primeru, da tega ne javite, ste v hudem prekršku. Prav tako morate biti pozorni, da imate v vozilu vso obvezno opremo in pa potrebujete za pravilno in breznapačno izvrševanje vaših policijskih nalog. Zdaj seveda potem tudi preverite, ne vem se še, kako ne se zalega. Da delujejo smernike, ne, šest, vozilu, pet, kaj tako. Kupa, lučke in pa ostale zadeve. Je to razumljivo? Da. Dobro. Gospod Mante, midva še nisva nič govorila o identifikacijskem postopku, bolj na dolgo in široko. Mislim, da ne, ja. Nisva, ne, v redu. Zdaj takole, tudi gospod Vogrinc, če niste vi nič gospodom Raljom o tem spregovoru, me zdaj oba dva dobro poslušta. Ve, kaj je identifikacijski postopek, dajmo tako začeti. Gospod Pamte. Identifikacijski postopek je recimo, da od osebe zahtevamo, da se identificira, se pravi nek osebni dokument, da preverimo pač osebo. Primer je, da gre za sum oziroma kršitev. Tako, torej identifikacijski postopek na splošno je otavljanje same identitete. Torej, z identifikacijskim postopkom se pričamo in pa preverimo vso verodostojnost dokumentacije posameznika, katera nam je predana s strani posameznika. Torej, osebne dokumente, vozniška dovoljenja, registracije vozil, zavarovanja vozil in vse podobne ostale zadeve, ki spadajo pod uradno dokumentacijo v mestu. Zdaj, sam identifikacijski postopek spada sama verbalna komunikacija, opažanje samega vedenja posameznika oziroma osumljenca oziroma osebe, katero imamo v postopku in pa še mnogo drugih stvari. Zdaj, verbalna komunikacija je verjetno jasno, z postavljanjem razno raznih vprašanj, takšnih in drugačnih, lahko potem tudi preverimo, ali oseba govori resnico ali se pa laže. Zdaj potem prav tako z preverjanjem stanjem oziroma vedenjem posameznika. Lahko tudi preverimo s tem, ali oseba kaže kakršne znake nejasnosti, v primeru, da je pod vplivom kakršnih kolih prepovedanih substanc, alkohola in podobno. Zdaj seveda pri samem identifikacijskem postopku prav tako spada odvzem prstnih odtisov, preverjanje DNA, v primeru, da je skladno za osebo, katero iščemo, ali pa kakršne koli druge zadeve. Zdaj, upam, da si... Jesi, Džubre, pas na streamu.
v nasprotnem primeru. A se kaj vidimo na GGS? Velik težav na zaključnem izpitu. Tako da upam, da si kam belete vse zadeve, katere se vam razlaga. Tako da ja, no, na splošno identifikacijski postopek je pregled verodostojnosti osebe oziroma dokumentacije, katera nam oseba izkazuje. Ne, žal. Župnik pa se strima. Kakšnokoli vprašanje? Ne. Nič, gospod Vogrinc, vam je vse jasno? Da. Ker ste nekam malo odgovarjali na moje vprašanja. Ja, malo imam slabe glasilke, pa raje ne govorim veliko. Jeva. Dobro. To predvsem imaš veliko odpredati. Spod imam te. Dobro, me poslušam. Ste pripravljeni? Sem. V naselju opazite osebo oziroma voznika motornega vozila, kateri pelje 133 km na uro, ter vozi po nasprotni strani pasovnice. Le ta bo tako pri svoji nevarni vožnji prevozil rdečo luč, ter dvojno neprekinjeno črto. To pa ni naredil sploh. Kateri zakoni so bili pri tem dejanju kršeni, ter kateri členi katerega zakona so bili kršeni? V primeru, da potrebujete, da ponovim še enkrat, izvolite. Ne, se sem kar dojel. Se pravi, kršeni je bil ZPDCP, se pravi potem prvi člen, pa mislim, da je sedmi člen za omejitev hitrosti, pa še... Ne mi govoriti po členih, gospod Mamte, sem vam jasno dal vedeti, da se orientirajte po zakoniku z imena členom. Ne se je ZPRCP. Omejitve hitrosti. ZPRCP je en člen. Ne rab govoriti prvi, drugi, četrti člen, ampak samo ime člena. Bo veliko lažje. A pa ZPRCP? ZPRCP omejitve hitrosti. Drži. Omejitve hitrosti. Pa kazenska odgovornost. Tako je. In pa še en člen je bil kršen. Prometna pravila. Negativno. Iz enega drugega zakona. Kazenski zakonik. Naj ponovim. Pa ne vem. V naselju opazite osebo oziroma voznika motornega vozila, kateri pelje 133 km na uro, ter vozi po nasprotni strani psovnice. Le ta je prav tako pri svoji nevarni vožnji. Itd. itd. Kazenski zakonik, kateri je bil kršen. Dobro dan. Ja, to zdaj vem, ja, kazenski... mislim, da... Ime člena, ne mi govor številke. Nevarna vožnja. Nevarna vožnja. Tako. Dobro, gospod Mamte. Sem vam rekel, da si dejte tole mečkem pogledat. Da boste potem enkrat, ko boste imeli možnost iti na samostojno patruljo, le to potem dobro izkoristili. Ja. Vi imate trenutno 5 ur in pa 30 minut. Danes še narediva uro mogoče ali pa dve, bom videl. Vas potem loči še dobre 2 urci, da boste imeli dostop do 3-dnevnega samostojnega patroliranja. Mhm. Tako da vam priporočam, da me zadovoljite, ker v nasprotnem primeru vam tega ne bom odobril. Gospod Vogrinc, vas pa loči samo še 2 uri. Poslušajte me zelo dobro. V naselju opazite osebo oziroma voznika motornega vozila, kateri pelje 141 km na uro in pri tem prevozi rdečo luč. Prav tako na svoji poti uničuje javno lastnino mesta. Kateri zakoni so bili kršeni in kateri členi katerega zakona so bili kršeni. Izvolite. ZPRCP. Prehitra vožnja.
ZPRCP, člen prehitra vožnja. Člen 7, člen 7. Ne bo držalo. Člen 7 bo držav, ja, ime člena pa ne bo držav. Ime je hitrosti. Je tako? Da. No, kaj je bilo potem še kršeno? Prevozil je rdečo luč in pa na svoj poti je uničeval javno lastnino mesta. Splošno, torej člen 1 ZPRCP za prevožen rdeč luč? Negativno. Prvi člen definira cestno prometnih prekrškov. Ne drugi člen. Kazenska odgovornost je. Člen 7 prometna pravila. Ta nič ne ve, stari. Člen 7 prometna pravila. Negativno. Prometna pravila ne definirajo cestno prometnih prekrškov. Drugi člen ZPRCP kazenska odgovornost. Ja, sem rekel. Prvi odstavek. In pa na svoj poti je uničeval javno lastnino mesta. Kateri člen ne bi bil tukaj kršen in pa katerega zakona? Ti veš, starke, ma ti veš vse, starke. Ne veste, kazenski zakonik, uničevanje javne lastnine. Dobro. Gospod, mam te. Ja. Imam še eno vprašanje za vas, ste pripravljeni? Sem. Pri splošni poti se peljete mimo malenkost temne ulice, kjer opazite dve osebi. Kateri dve se za pojme vedete sumljivo. Pristopite do osebe in povprašate, iz katerega razloga se nahajajo tukaj. Nato preslišite eno izmed oseb, da govori o substancah in kako bo lete pričela preprodajati. Na kar osebi hrbta vzame strelno orožje in nameri proti vam. Zatem se ustraši in prične bežati stran od vas. Vi osebi naročite, da se naj nemudoma ustavi. V nasprotnem primeru bodo zoper osebe uporabljena prisilna sredstva. Oseba se ne želi ustaviti in nadaljuje z begom. Kateri zakoni so bili kršeni in kateri katerega zakona so bili kršeni? Ja, kršen je bil, se pravi, zakon o orožju, se pravi ZORO. Drži. Potem bil je tudi kazenski zakonik kršen, se pravi imamo tukaj recimo neupoštevanje uradne osebe. Res je. Pa grožnje. Grožnje tudi. Grožnje negativno. Če mi je namelil name. Ni to grožnja. Grožnja pomeni, da jaz tebi zagrozim. Zdaj te bom pa ubil. To je grožnja. Aha. Ne, to je neposreden napad na uradno osebo. Že s tem, da oseba nameri ali samo nakaže, da želi oziroma da bo napadla uradno osebo, je to potem napad na uradno osebo, člen iz kazenskega zakonika. Aha, ok, to nisem vedel. Potem pa še beg pred policijo v kazenskem zakoniku. Tako je. Pa imamo pa še tele. Zelo dolg zakon, vsaj je ima, no zelo dolg. Ja, vem, ja, za droge. Čeh, ko je že. Se lahko kratico poveste. A je ZPPPD. Tako je. Ja, zakon o proizvodnji, ja. Zakon o prometu in proizvodnji s prepovedanimi drogami. Ja. Kar ponovite. ZPPPD, zakon o proizvodnji in prometom s prepovedanimi drogami. Zakon o prometu in proizvodnji s prepovedanimi drogami. Ponovite. Zakon o proizvodnji
Zakon o prometu. Zakon o proizvodnji s prepovedanimi drogami. A, zakon o prometu in proizvodnji s prepovedanimi drogami. Tako je. Gospod Mamte, zelo dobro. Zelo dobro, gospod Vogrinc. Prosim. Dajte mi povedati, kaj ste se vi vse naučili v teh 8 urah, ki ste jih upravili? Da skoraj noč ne zna brati. Delati kontrole prometa in pisati poročila. Kde sem proti orožarni? Samo to ste se naučili. Ja, druga nismo nič delali za inštruktorje. Dobro. Se bo nadaljuje pot naravno. Zanimivo, stopte z mano oba dva. Vi je levo na most. Masi se nami, hvala Stečkič. Takole, danes, kukor vidite, bomo imeli mečken drugačen dan. Drugačen dan? Mano. Zdaj ne vem, če vam je bila že kaj sama pultska postaja dejansko prikazana oziroma povedana, kje se nahaja določene zadeve. Ni bilo. Na osnovno, jaz vem približen. Ja, na osnovno, ne. Dobro, zdaj tukaj se nahajamo v garaži. To ni pritličje, ampak je garaža. Zdaj tukaj je sama garaža za policijska vozila, prav tako za osebna vozila policistov. Zdaj tukaj le, kukor lahko veste, če stopimo sem. Se nahajajo sobe za zasliševanje. Zdaj tukaj le stopimo naravnost, tukaj je prav tako orožarna, oziroma čujem. Evidenca vseh zaseženih predmetov, orožarno je potem drugje. Zdaj tukaj je tako imenovan line-up room. Zdaj iz te strani lahko jasno vidite vse osumljence, kateri so bili morda udeleženi v kaznivem dejanju. Zdaj ta soba se uporablja zgolj zato v primeru, da je bila neka priča pri določenem kaznivem dejanju in da je storilcev več. Potem le to pričo pripeljete v to sobo, recimo 5 storilcev je tamle na drugi strani in potem priča oziroma... Pa lep dan ozun, čet. Lahko potem policistom poves... Tako da sedem, pa še čisti dan ozun. ...katera oseba naj bi bila deležna samega kaznivega dejanja. Zdaj, v tisto sobo je potem iz druge strani. Sobe za zasliševanje, naravnost po hodniku, celice. Stopek privedbe osumljenca, gospod Mamte, že znate. Tako je. Torej, prva zadeva, katero je potrebno narediti, ko se osumljenca privede na samo policijsko postajo, je kaj? Najprej ga peljamo tukaj desno noter, tukaj je mugshot. Najprej naročimo, da se steni postav, ga preiščemo, seveda ga prej mu povemo, da bo izpeljan varnostni pregled. Ga pač pregledamo, potem mu naročimo, da se obrne k nam, ga slikamo, potem pa ga peljemo v celico, noter mu damo oblačila priporniška, pa rečemo, da bo bil zdaj v priporu. Dobro. Kaj je potem? Potem gremo mi, spišemo vse kazni, vse zadeve, gremo do njega, obrazložimo plačilni nalog, damo kazni, vse in potem tudi zapor. Potem po temu pa mi se vzajemo čas in spišemo poročilo in vse ostale stvari. Odlično, drži. Ješ burek, najbolj. Vrtek. Ja, zdaj je ful daljši dan, ki je šla vda naprej. Budek s Coca-Cola Zero, pa je lahko boljša kombinacija kot to. Tako, zdaj se nahajamo v zgornjem poslopju oziroma v pritličju. Zdaj tukaj so splošne pisarne, pisarna direktorja, poddirektorja, skupni prostor, da lahko bi tukaj za malico in podobne zadeve. Splošne pisarne, zapisanje, prilorejevanje, vse potrebne dokumentacije. Vhod na razdelek recepcija.
in pa iz te strani na desno stranski izhod izven policijske postaje na sprednji izhod. Naravno soba za izredne primere oziroma posebne primere, posebne dogodke. Potem, če se pomaknemo naravnost na našo desno stran, je soba za evidentacijo vseh zaseženih predmetov, kar stopte noter. Tukaj je letista soba, kamor lahko damo vse potrebne predmete, tukaj le lahko pogledate na računalnik. Da se boste zapomnili, da se to nahaja tukaj. Niste to prej vedeli, ali? Ne, sem vedel, ker sem oče že delal to. Ste že vedel, dobro. Zgorej, nič posebnega, nič pomembnega. Zdaj tukaj, če se pomaknemo na tale razdelek, imamo briefing room. Tukaj se nahaja briefing room, tukaj potekajo vsi dnevni sestanki. Sestanki pred porazdelitvijo delovnih nalog za določen dan. Toalete. Laboratorij na vaši levi. Orožarna, kjer lahko prevzamete vso orožje potrebno, v primeru, da je izgubljeno, se zglasite tukaj, da ga prevzamete, predtem se pa dogovorite z vodstvom orožarne oziroma z gospodom Kurajamijem. Stranski vhod v briefing room, strelišče, zaenkrat za vas nepomembno, ko bodo pa organizirani določeni dogodki za krepitev vaših mišic, kar se tiče streljanja, bilo pa to tudi obveščeno. Dan, dan, Mat, kje si post na streamu? To je dejansko to, celotna policijska postaja na kratko obrazložena, da boste dejansko vedeli, kje se določene stvari nahajajo. Zdaj predlagam, da se odpravi teren, pa bomo mečkaj šli pogledat, kaj se dogaja po mestu. Ma kdo specifično želijo voziti? Pa meni ni problem. Vam ni problem voziti? Ne. Dobro. Lahko pa tudi kolega voz, kakor hočete. Ne, lejte, meni vse, ne sem vprašal. A bi ti vozil? Samo lahko ti. Probam jaz. A res, Tark? Brda ti je vzel kombi ven. S temo pa ne vem, čemu šli. Ne rekel, da ne. No, zdaj veš, da nisem, starki. Smo ful malo HP-a, stari. Kot, kar se tiče pričetka patrulje, je potrebno sporočati. Zdaj vredno bodite izpeljali mašine, preverite, da so vsi smerniki. Vozila preverite, da ni kot na vozilu, pa da vsa oprema. Ja, vse deluje. To je samo treniranje, staj, to je treniranje. Imate kakšno željo, kam gremo? Ker lahko mečken krožite po centru mesta, potem se lahko naložite v zgornji del okrog glavne banke. Ja, družina, malo redu sem jaz pa ti. Ja. Ajde, en like, čaj, do 70 lajkov. Lahko pa kar zapeljete na glavno garažo, bomo medkom preverili, kakšno je
stanje, v primeru, da pride do kakršnega koli kršenja javnega reda in miru, bomo pa potem tudi reagirali. Zdaj, en zelo pomemben člen, kako je tu, da se tiče zakona varstva javnega reda in miru, je nedovoljeno vedenje. Kar vam pravno podlago, da katerokoli osebo, katera se vede nedostojno do vas kot uradna oseba, prav tako izdate potem zoper neplačilni nalog. V primeru, da se tudi katerakoli vede drzno oziroma nasilno. Kaj, tu imamo rok. Se odzivamo na rok. Treba, da ne. Aj, to je naš. Sam mišljam da je. Prav tim bom šel pogledat. Nekaj jih je, sem nič posebno. Parkirali bomo izvedli kartijski postopek na enemu ali pa dveh državljanov. Ne, zakaj bi izvedel identifikacijski postopek, čim se nič naredi. Bom jaz na glas ta fon. Spot. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Kaj? Dobar dan. Oto, kaj zadi še? Kacijsko številka 5-3-7-7-5. Zadi ne hodca šli. Pomoč, evo. Pa je bilo? Imam vizualen stik, imam vizualen stik. Identifikacijsko postopa, gospodin. Euro 2, imam vizualen stik, roparje, skladišče, roza, oziroma pink, lambočini. Kako? Ko imate številko noge? Moja številka noga je pa ena. Eto, sem vam dal kar te puno. Hvala. Seba strela. Kako ste rekli? Ne, zdi se mi. Delamo se prot glavni garaži. Sva, gospod Mustafa Varhmir, to ste vi. Tako je. Rojeni 3.3.1929. Ja, pošteno, filmo se naravnost proti pizzeriji. Idem, to vam račem. Še kaj drugi zgarate, kakšno vozniško? Ni potrebe, tam se postavljate. Zavijamo levo. Pravo bi kot od 3 na 10, 80. Čo? Da se nekljivo mirno izgledate. Ja. Delamo se proti autocesti. Kaj pa tale gospod neki šepa? Gospod Prakula? Ha, pozdravljeni, spoštovanje. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, ste v redu, gospod Prakula. Pa ja, pa čakam zdaj kirurga, da prije, da bomo zrihtali toto kičmo, titansko. To morate ne zrihtati, ne, da nam ste pol več tako le hodite, to ne dobro za vašo pretenico, veste. Pa zdaj, dokar še drži, je vse dobro, ko bo spustila, bo problem, ja, veš samo... Ja, takrat bo problem, ne, pa ga veste, nikoli ne veste, kaj bo to, ne. Ja, ste to, samo me je pa strah zdaj tuj operacijo i delat, pa to vse skup, ker bolj en teden s nepokretn, razumeš? Tako da tisto pa mi tuj bolj vigni, ker te me na posla prheftajo, pa sem gotov. No je to, ne vem. Ja, pa gospodom Rasta ste kaj slišali? Kaj pa je bilo? Ja, ne vem, tako vprašam več, kaj se vi ste še v bolnici, ne? Ja, seveda, seveda. On je še del? Jedro je bilo. Samo je pa res, da zdaj malo na seminarjih, pa to potujem dosti okoli, tako da nisem tako hudo na tekočem, kaj se dogaja, ja. Aha, aha, kaj se dodatno še izobražujete? Ja, normalno. Zmeraj, pa tudi poučujem malo še naprej, kar se kardiologije pa tega tiče. No, super, sem vesel za vas. Kot Prakula, imejte srečen dan. Tudi vi, fanti, želim vam varm dan. Pa čim bolj... Hvala, nasvijanje. Nasvijanje, srečno, srečno. To pa je gospod Prakula primari, na konjušnici. Aha.
Тога па пади учу идем. Sinistra Siena, Istri Notte, Sudio, Monaco, The Trick. Kaj ne radimo več? Zavestno, ja, zdaj v redu. Kaj pa je bilo, spet kaj? Ja, ropa so, ne so bežali, ja, pa so ja, pač ustrelili. Logično, ste poklicali na MP. To je haba. Pom jaz, vi kar naprej cepljamo. Pa se strela, ja. Strela, ja. Se sliš? Nisam jaz to slišal. Jaz sem slišal, ja, sam nisem dobil nič. Ne vem pa kje strela, jaz nisem nič dobil. Ne, ne vidim, vse to se bo streljenja malo bolj dol, se mi zdi. Ne tok bliz. V moj tam pri glavni banki nek. Kje pa je gospod Kris? Ne vem. Ste videli, kam je kričal? Prok sem. Vse varno. Vse varno? Ja. Vredo. Zanimivo. Dobro, dejte, gospod. Ok, ok, ja. I sin, stena, sin, sedno, daj na voljo. Gnemo naprej. Jaz mislite, da so ful sendo doda luno, da je zdaj normalno dan, koliko se zagre. Jaz se še zmer noč naredim. Dokaj sem, dokaj tudi kot zelene naredim. Zdaj gospod Valte pa gospod Grinc. Ja. Kar se tiče hoda na klice in pa podobne zadeve, dejte se mečke na minutah. Sicer najbolj pomembna, najbolj splošna koda je 1076, kar pomeni na poti do. Torej 1076 do zgornje banke, tam, tam. Ok. Da poveste, potem, kar se tiče Code 4, pomeni, da ne potrebujete ukrepitev. Code 4 vedno sporočite, ko ne potrebujete ukrepitev.
tudi sporočate pri ustavi vozila, torej na koncu poveste, da ste for oziroma da ne potrebujete nobene ukrepitve. Code 3 pomeni nujne ukrepitve, točke sirene, code 2 prav tako glede na to, da ni možnosti točke posebej. Code 6 je voda za malico. Da se vračate do policijske postaje. To je pa več ali manj to. Dodatne kode si pa dajte potem še mečkan pogledat. Bodo na ustem, ki so učite spita kar pomembne. Ja, da biš supermoda, strek. Ne, če se da ospredim za supermoda. Spit potekal, sem že kaj omenil, ne? Mislim, malo, ne, nismo šli prav nič čez, sam tako, da bo pa, da kaj se treba malo naučiti, ne pa nič prav konkretno. Aha, dobro, da potem nekaj to grem skozi. Torej, zaključni spit je sestavljen iz dveh delov. Oziroma potem, če štejemo še tretji del, dodatni... Ja, gej, moram dati malo bolj potih, ja. Zdaj prvi del, na katerega boste dobili termin, in kateri termin ni možen spremeniti na pravi odsotnosti, je pisni preizkus. Pisni preizkus je postavljen iz vprašanj oziroma prvega razdelka vprašanj iz zakonika mesta, drugega razdelka vprašanj iz priročnika policije. Pisni preizkus je potrebno rešiti z 50 ali več točkami. 50 točk. Število točk je 60. V primeru, da pisni preizkus pišete pod 50 pik, avtomatsko ste zavrnjeni in se pisni preizkus prestavi za 2 tedna. Do takrat ste pa na dodatnem izobraževanju ali pa suspendirani. V primeru, da uspešno opravite pisni preizkus, ste premakteni naprej na terenski preizkus. Terenski preizkus prav tako traja določeno časovno obdobje, pri čemer ste v vozilu v bistvu samo vi in pa zadej ocenjevalec, za katerega se ne zanimate. V primeru, da pač ocenjevalec meni, da ste primeren, da svoje delo opravljate profesionalno, potem tudi to opravite, na koncu greste še na končni ustni zagovor, ki poda svoje ocenje. In tako ste potem dokončno povišeni v Officer 1 in lahko počnete sami upravljati delo. Je razumljivo? Pa je. Da. Dobro. Tako, bolj vprašanje mogoče glede preizkus, če kaj zanima. Kje se pa piše to, mislim, na... Torej, ja, pisni preizkus se piše v prefekturu, da bi boste polo, za katero imate 45 minut, bolje da odgovorite na vsa vprašanja. To je to, no, zdaj itak vse ostale informacije boste pridobili takrat, ko bo dejansko čez za to, ne. Ok. On ta za mano vzati je skozi čistih, on blond. Ega bolj na glas. Ne moram, pa sve sem dal game že ful potih, stari. Nekam hodo mirno je danes, se vam ne zdi. Ja, ni neki velik. Razen to, da se prej ropal po to. Sam drugega pa neki nije. Ne ima so kakšni prazenki. Ja, danes ga ni, kar se tiče praznikov v Sloveniji, je bil včeraj. Ja. Noč tazega ni. Ja, pa rečimo, če se piše izpit, ne vem, 49 točk ali pa kaj. Da je glih za glih. Ja, v takem primeru. Sva s gospodom Raljem toliko razumna, da vas potem povabiva na še dodatni ustni zagovor, vendar postavljava še nekaj vprašanj.
in potem po presoji jim seveda preizkus opravite. Za mene 3 točke od 50 lahko še bodo vas povabimo na dodatni ustni zagovor, kar je pa potem dejansko pod 45 ste pa dejansko ne opravili in dobite na termin. Ok. Pretresa zjem na boosting. Kaj pa je to boosting? Proti palito B. Če vam vici povem, nimam po... Nisem se nekoli... Seš ti je prav tako, isto se zjem na boosting. Moj je tukaj še Andrej Grace, ali pa kaj tazega. Lahko, lahko se odzovete, lahko gremo po... Pa ne, gre sta že 2 enote, tako da po maju vede ni... U redu. Ben ga ni danes nikjer, če da ga ostavimo, stari. Ne vem, Petra. Don't forget to bring the duty. Ne vem, kaj je ta boosting, iskreno. Sterk, ne bo šlo. Aparato štab do natr, pa dobiš. Ja, kaj avte krade, vjeti. Bi lahko prosil, da me peljete na postaju, ker moram z mesta, ker grem v glavi za od doma. Ja, seveda, ni problema, bo gospod, mam te peljo do postaje. Bro. Ta po maj bolj težko sprejeti v policijo. Pred, je te tukaj dolo do trgovine zapelat, ker je kritično. Dobro. Vse je po predpisi. Jo, jo, Marinka, pas na streamu. Ta je neč kaj dost ni zgovoren tle vzadu. Da-da-dum. Ja, nekam gre od doma, samo... Mora pa je tako da predčasno zaključiti. Pejte, skrat bom počakal. Eni imajo laptop, imajo naložene boosting in krade različne avte, kaj imaš več ukradenih, dobi policijo obvestila, da se dela boosting. Če te dobijo, je zapor. Ja, se je zmelj tako špela, poj. Filip, hodil pa ospas na streamu. Pozdravljen na streamu, prijatelj. Filip hodil. Filip notril.
koga ta ne bije notar. A, papa, ne vem kva je to master team. Puta furat. NPC. Spet en z isto muziko, sam tam je jaka auto. Kao Mercedes. To kdo še imam ta trening, ne vem, odvisen. Po moje še ne pol ure, ne vem. Kakšna tišina danes, nikjer ne benga. Zdaj moramo itak tega le zafurat na postaju. Prijeh družbo delat. Vse ne moč nič, kaj tak ne smijo iskap na patruljo. Kolega. Lep dan še naprej. Nako. Ja, vidim, da je... Kje pa je... What the fuck? Kje pa je moj instruktor, the fuck? What the fuck? Kje pa je on? Jaz pa škonto nisem, da ga ni. Čekaj, kva? What the fuck, kje imam inštruktorja? Jaz pa škonto nisem, kje pa izginu? Daj pa izginu, jaz pa hti se škonto. Je bo taka tišina. Fuck. Zdaj ga moram pa najdet, ne. A mi bi od hrane skrpadil, kaj sam po moje niče dobil hrano. Čak, aj se ga lahko tle najdem, sedes. Eno, green center, imam te. I 765, 10, 12, 40, 10, 10, 10, 10. Ne, ni ga spal gor. Sreče. Mu je krešalo, a kaj? Aha, ta, fak. 10, 18, mišalo. Je, pa moram iti pazit na policijsko postajo, sem ga hotel iti skrat, sam ga ni, bre. The fuck?
To ti je spohtel. A, napisal, da ga je ven vrgal, da sva za dan zaključila. A neč, sva za dan zaključila. A ne, čak na drugo stran moram iti parkirat. Mi še zdaj pogledat, ja grem skaj, če mi dela. Laura, pos na streamu. Kaj moram iti noter. To pa bilo. Kaj je zdaj za pospravljati ta? Kaj je za pospravljati ta avto? Dobro. Auto 717, 1042. Evo. Zdaj želam pa pogledati. Če mi zdaj dela Green Sky RP. Pol se en dozoran smo zaključili. Čak najprej moram catch zbrisati, ne. Pravim application data. Data catch. Če bom kar tako naredil. Zoriš. Pa ne vidimo. Pa žiga. Nekaj ta Lovro pa žiga tako škodiste slike. Na dva lajka če do 80. Kaj si zamudil? Ne, sam to, kar smo delali eno uro, mislim, da smo naredili za tele ure, za inštrukcije. Green Sky RP. Mafija in hitri avti. Pari, vidimo, če jo bo zdaj delo. Če mi bo loader character, pa se loader ima roh. Pa ima da dela. Ne pa rip. Ja, jaz isto upam, da bo. Ja, Master Tin, saj ne im čakuj. Ko moram nekaj jest. Poj, dovolj je dostop. Kaj ste sploh naredil? No, spet mi tega karakterja. Pač ne morem, enostavno mi ne dela karakter. Ne morem karakterja usposobiti, ja spet. Še enkva ni še naredimo sploh. A sej bo isto po moja, zbrišem catch ali pa ne. Pač isto bo. A zbrišem catch ali pa ne, po moja bo isto. Zdaj sem zbrisil vse catch, pač.
Tela mapa sem zbrisal, veš. To je nekaj drugega. Ti odameš, da je juda 7. Ne, zelo težko odamem, kaj tak, kaj tako še svetlo ozori. Stano ne moram, ne moram igrati serverje. Če nema to pač mogel pa je po streamu zrihte. Jak je co fišal, je nekaj poslov, nekaj invite. Ne vem, kva je folija. Nekaj moramo skontat. Da vidimo, kva zdaj bava to. To je zdaj poletni čas, daljši dan, a ne? Kaj še drug sledo? Ja, ne poznam benga tazga druzga, da bi šel gor. Da je fan. Ja, če ne bom pa mi to odrihtal, pa pa jutri gremo na ta server. Po streamu bomo drihtali poj. In šel pa po moje zelo še malo ven, ki je še lep dan. No če, pa se pa vidimo jutri na streamu, ko bomo delali spet ure za policijo, pa bomo probali če na ta sveda, če se bo jutri dali kaj ropar pa to. Ja, bom šel pa se pa slišimo. Hvala čer, ko ste bili na streamu, uživajte mi pa se vidimo.